Lep pozdrav gledalcem, oddaja Navigator Caravaning. Smo podjetje Kodo, ki se ukvarja z inovativnim oblikovanjem, vrhunsko tehnologijo in sodobnim dizajnom počitniških mobilnih enot. Podjetje Kodo, sodobno bivanje, je mlado podjetje, ki se želi z inovativnim oblikovanjem, sodobno tehnologijo in vrhunskimi materiali aktivno prispevati k izboljšanju obstoječih standardov bivanja. Razvili smo skupino modularnih objektov, ki jih poleg naštetih kvalitet odlikuje tudi popolna združljivost. Koncept naših modularnih enot temelji umestitev v različne arhitekturna in krajinske ureditve, v različne klimatske razmere in variabilnost končne podobe. Že izvedeni moduli, pergola, paviljon in mobilna bivalna enota so postavljeni na ogled ob hotelu Kokra v kongresnem centru in parku Brdo pri Kranju. Naši objekti so namenjeni uporabnikom, ki niso omejeni s preteklimi vzorci gradnje in arhitekture. Uporabnikom, ki so napredni in zahtevni, ter si od svojega doma ali počitniške hiše želijo drugačnost v estetskem in funkcionalnem smislu. Večjo povezanost eksterjerja in interjerja ter enostavno vzdrževanje.